Film Saša Džukića in Francija Keka je postregel z veliko smeha in tudi nekaj akcije. Namesto filma pa so v premieri njegovi glavni junaki spremljali odzive ljudi, saj prav ti ponavadi izdajo največ. Če bom čisto iskren, kar nisem spal nekaj časa, ne? Ker sem se sekeral, kako bodo ljudje sprejeli film, kaj bo. Prvi je kar kulten, ne? Ratov, zdaj pa niti ni neki prvi film, ne, poseben ga, ampak enostavno ljudje so imeli za tega velika pričakovanja. V filmu so nastopila številna znana imena iz sveta filma in družabnega življenja. In mislim, da je film mene svojo vedrino, mislim, da se bojo ljudje nasmejali lahko, da se bojo, veste kaj, odpočili od tega vsakdanjega banalnega življenja, v katerem živimo. Vsi si želimo ven iz tega. Veš kaj, malo smeha. V Novo mesto vsi pomagajo. Kjer ga smo prosili, so pomagali, pa tudi druge po Sloveniji. Ne? Tudi tuni, ki smo jih prosili, če bi nastopali v tem filmu, so nastopali in se drugače pa ne bi mogli tega filma posneti. Ne? Mi smo brez kakšnih državnih sredstev, filmi koštajo po 1 milijon evrov, naš je nekaj 10 tisoč evrov in smo ga delali na uslugah. Ne? Po pol leta snemanja in montaže, veselja in napora je film Milice 2 le ugledal luč sveta. To pa še ni vse. Na majčki piše Milice 1997, 2017, 2037. Čez 20 let se znova vidimo v kinematografih na tretjem delu filma. Danes bo na sporedu ljubljanska premiera filma, nato bo film na ogled v kinematografih po vsej Sloveniji.